nadaljevanju pa bomo, spoštovane in spoštovani, dragi naši veseljaki, plesali. Kako? Skupaj s folklorno skupino Emona praznujejo namreč Abrahama, ja, 50 let in to ni kar tako. Zato zdaj v moji sredi predstavljam oziroma pozdravljam predsednico folklorne skupine Emona, to je gospa Elizabeta Tome. Elizabeta, pozdravljeni. Lep pozdrav sem. Vi plešete že 50 let in predvsem ohranjate slovensko kulturno dediščino, kaj ne? Ja, tako je, ja. 50 let ohranjanja, pa ustvarjanja plesa, 50 let različnih zgodb, 50 let veselja, 50 let radosti, 50 let zbiranja kulturne dediščine, bodi si v glasbi, bodi si v kostumih, bodi si s plesom. Tako da ja, kar zelo, zelo veliko zanimivega materiala se je nabrala v 50 letih. Kateri material je tisti, ki mu je vredno nameniti največ pozornosti? So to potovanja, so to kostumi, so to koncerti? Kaj? V bistvu je zelo težko karkoli izločiti, ker vsaka od teh stvari, ki ste jo naštela, ti daje nekaj posebnega in za vsako od teh stvari se je potrebno posebej potruditi in potrebno posebej pripraviti, da tako rečem. Težko je izločiti, ali ti je bolj ljubo ustvarjanje glasbe, ali ti je bolj ljubo to, da si lepo napravljan, to, da si v nošah, to, da si v kostumih. Zelo veliko pomeni potovanja, zelo veliko pomeni druženje, potovanja predvsem z dveh plati. Ena plat je ta, da predstavljaš svojo kulturno dediščino, da predstavljaš s ponosom tisto, kar si, da predstavljaš tisto, kar smo delali in kar znamo. In za tujce smo zelo zanimivi. Hkrati spoznavaš tudi drugo kulturo, torej je to daj dam, to je z te plati. Potem vidiš veliko dežel na drugačen način, kot bi jih sicer še jih vidiš kot turist. Zelo lepo je plesati pred domačo publiko, zelo lepo je igrati in peti, tako čutiš, da so ljudje s teboj, da se ljudje odzovejo. Tako da in seveda nek poseben čar imajo pa tudi te vaje, ki včasih so, včasih ni vse samo tako lepo, ampak na koncu se to združi v eno tako zelo lepo celoto, ki jo potem predstavljamo. Tako da je vsaka stvar nekaj posebenega. Zelo posebno je tudi to, ko pripravljaš noše, ko se učiš, na kakšen način mora biti kaj zloženo, poštirkano, urejeno, pripeto, zapeto in tako naprej. Tako da mnogo takih stvari, no. V bistvu, zdaj, ko vas poslušam, razmišljam, da ste tudi po številu članov vi ena velika družina. Tako, ja. Na enem izmed naših reklam in objav smo napisali, da smo velika družina, ki ste že 50 let skupaj veselimo, jokamo in tako naprej. Ja, velika družina, seveda, ker to postaja način življenja, ko je... Kadar niso pred vrati koncerti, potem je tako redna skupina, vse skupaj šteje od 60 do 80 članov, zdaj pa, ko pa se pripravljajo koncerti, pa se ta zadeva malo poveča, nekateri pridajo še nazaj, nekatere povabimo, zato ker so bili del te zgodbe, pa potem bi si želeli, ne vem, če nekdo bil pri folklori 20 ali 25 let, je lepo, da se nam ob takih obletnicah pridruži, če seveda še zmore, iti na odr in če mu vse, kar je potrebno za to dopušča od zdravja, glasu in tako naprej. Tako da ja, in zelo rada povem, da združujemo mladost in izkušnje, torej imamo tako mlajše člane, kot redne, starejše člane, seveda bi si želeli pač čim več mladih. Tisti, ki zdaj le spremljajo televizijo Veseljak in radi plešejo, pa bi se vam radi pridružili, kako to naredijo? Čisto preprosto, prijavijo se na eden od teh naših ali Facebook stran ali spletna stran, se prijavijo, povedo, kdo so in potem mi vzpostavimo z njim kontakt in jih povabimo na vaje. Glede na to, da smo zdaj pripravljali koncert, bomo za novinci začeli januarja na novo, tako da vsi tisti, ki ste stari med 15 in 20 let, pa bi si želeli plesati, plesnega znanja, predznanja ne potrebujete, vse se bo ste tukaj naučili. Noš ne potrebujete, to ni drag šport, to je zelo poceni, v primerjavi z vsemi drugimi, tako da je vsakemu dostopno. Imeti je pa potrebno voljo in veselje do tega in potem si že naš in prva turnaja te prevzame in potem, ko greš enkrat to skos, nikoli več ne nekaš. Torej, vsi, predvsem mladi, vabljeni, da se pridružite folklorni skupini Emona. Elizabeta, jaz upam, da bo mladih pri vas čim več in da
vas spoznamo, da se nam kdaj oglasite z kakšne turneje, z kakšnega zabavnega dogodka, mogoče tudi z vašega koncerta, ki pa je razprodan. Tako, ja. Jaz sem briskala, čeprav to delajo ponavadi fantje, ampak jaz sem bila res izredno navdušena. In ko smo se pri blagajni Cankarjevega doma, ko sem šla iskati vstopnice za pač te VIP goste in tako, in sem rekla tisti gospe, veste kaj, jaz bom pa tako vesela, ko bo razprodana dvorana, pa sva se obi nasmejali v smislu, ja, ok, sej bo pol tako to ležilno kot ne. No, ampak kratko res z velikim veseljem povem, da mesec dni pred koncertom je dvorana razprodana, zelo smo navdušeni in seveda hkrati je to tudi obveza, in obveznost in še zato še s tako večjo resnostjo pripravljamo na koncert. Program bo pa res zelo lep in zanimiv in pester in nobenega od gledalcev ne bo pustil ravnodušnega. Torej, srečni tisti, ki imajo vstopnice. Tako je. Ja. Gospa Elizabeta, hvala lepa za obisk v našem studiju. V nadaljevanju bomo spoznali tudi dva vaša plesavca. Zdaj si bomo pa eno plesno vižo tudi privoščili. Danes tudi v popoldanskem klepetu malo plešemo. Plesali smo že z ansamblom Juhej, zdaj pa bomo predstavili tudi kakšen dober kostum. Kot že rečena folklorna skupina Emona je danes z nami, ki praznuje, lahko rečem, plesnega Abrahama. In z nami v nadaljevanju tudi gospa Sonja in gospod Vili, ki plešeta že 30 letja in to ni kar tako. Pozdravljena oba. Rekla ste mi pred pogovorom, da sta v gorenski narodni noši, oziroma lepše rečeno v kostumu gorenske narodne noše. Tako je, ja. Kaj je razlika noše in kostuma? To so v bistvu delani kostumi po originali, ker originali so tako dragi in za te nastope pa vse, kar moramo mi s tem nošem delati, ne gre. Ne? Tako da je pa, kakšen komad se sicer še najde, ne? Original tudi. Sam zaradi same vrednosti moramo to čuvati, tako da imamo pa res zelo, zelo podobno narejen, kot je potreben. Povejte nam, gospa Sonja, kaj je pomembno pri gorenski narodni noši, kaj je nujno in brez tega ne gre? Ja, nujno je vse praktično, brez nageljčka ne smemo, drugače so pa zelo značilne tele nogavice, kvačkano, štrikano. Pol, tudi spodna krila, ki jih je kar nekaj, ponavad so jih imeli malo več, no mi imamo zdaj malo manj. Ja, pol pa jasno bela srajca, tale sklepanc, to je tudi zelo pomembna zadeva. Včasih je bilo sicer to malo drugačno narejeno, je bila tako kot veriga, pa je imela ženska oziroma gospodinja ključ gor, špajzico zaprla. Jasno, potem pa tole tudi, v bistvu vse skupaj. Ruta? Ruta je zelo, so bile original svilene, ne, ampak zdaj to tega ni več, mislim, vse dobite svilenitove. Vi ste v bistvu kar se upadate zdaj z našo sceno, a ne? Ker ste vi ulični, a ne? Ja, pa jaz nisem niti upazila, ja. Tako da, ja, je pa potem tudi zelo, mi imamo to se reče za vijačke, to je sicer so nosile bolj mlajše dekleta ali pa potem dobro, da niso to imeli vsak dar na glavi, so bile pa te avbe, to je bilo pa bolj mašna zadeva, pa za kakšne poroke, tako tako. Kako je pa z nakitom? Nakito pa praviloma mi ne nosimo. Tudi takrat. Še jaz malo kiham, ne? Takrat, recimo, mogoče so bile tiste značilne uhančke, kot ko v času, ko so imeli neke tice črnčke ali pa čist kakšna ringca, drugače pa dovoljena samo poročni prstan, tista, ki je poročena. Ure se pri nas tudi pri fantih ne nosijo, ni verišč, ni naš. Pač tega, kot bilo. Tako. Kaj pa pri moški noši? No, moška noša pa seveda je najbolj značilna škornji priko kolen. Jasno, gorenci so imeli vedno veliko snega in v ta namen so tudi visoki škornji noši. Potem druga značilnost je klobuk. Klobuk je zmeram stisnen v obliki ajdovega zrna. Mislim, da je to doma samo na gorenskem. Drugač pa seveda hlače, lajbač in lajbi zaprt, vidim. Ja, ja. Zapet je bil vedno. A tole je važen. Znani so knofi, gumbi. Te so bili pa pri premožnih, pravzaprav so, kolikor je bilo gumbo, toliko je bilo glav govedi v štali. A tako? Pri vas jih je kar nekaj. In zato jih je kar precej.
No, to je v kratkem o gorenski noši. Seveda je to bolj pražna obleka, ne? Nosili so jo bolj za pražno, ne za vsak dan. Kaj bi še bila kakšna značilnost? Nagelček pa mora biti. Nagelček pa mora biti, tako. Nagel je pa značilno za gorensko. Tako, vi doplešeta že torej 30 letja, verjetno je to ples namreč potem tudi del življenja. O ja. Prepotovala sta najbrž tudi kar lepko sveta. Ja, zdaj le sploh smo imeli zadnje 5 let kar pestro. No, mislim, da folklorne skupine Mona je samo Avstralijo še. Še ni gostovala, no, na ostalih celine smo bili pa že posod. Evropa pa seveda od vzhoda do zahoda, juga in severa. Torej, veliko spominov, veliko lepih trenutkov in tudi vidva verjetno želita, da bi se vam pridružilo še čim več članov. To pa vsekakor. Zdaj sploh teh mlajših, ja, ker mi smo veterani, pač mi smo zdaj ene 10 let že. 15. A 15 že? 17 let smo že veteranska skupina, no, približno. Tako da podmladka. Bosta plesala tudi na koncertu 16. decembra? Ja, se razume. Se razume. V gorenski narodni noši ali? Jaz več ne. Narodnih nošah. A, tako. Mislim, da bojo primorske, gorenska bo tudi, seveda. Potem pa bolj vzhod države, prekmurska. Potem plesi bodo iz... Naše bivše juge tudi malo. Plesi iz bivše Jugoslavije, ker moramo vedeti, da smo mi delovali od leta 1867. Ker je polovica skoraj v bivši pod drugo državi. Zastavo, ne? Tako. Hvala lepa obema, da sta prišla predstaviti krasno gorensko narodno nošo in seveda tudi vašo folklorno skupino. Srečno do naslednjega Abrahama, torej do stotice, ampak mi se še pa prej vidimo, a ne? Da. Sigurno. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa je čas, spoštovane in spoštovani, še za nekaj dobre muzike, ki bo prav tako dišala po nošah. Thank you.